sam Benjamin Radić, prihajam iz Celja, sem osebni trener. S fitnessom in bodybuildingom se ukvarjam približno 12-13 let. Zaenkrat še ne tekmujem, sem pa v bistvu na dobri poti. Ponavadi vsak drug dan delam kardio, potem popoldan trening za moč. Zdaj, če zjutraj kardio, potem je začetena velika mišična skupina. Naslednji dan recimo treniram pa samo roke, se pravi, ne vem, dopoldan zjutraj biceps, v popoldanskem času oziroma začer pa triceps. Dodatki pri hrani, sirotke, beljakovine okoli treninga, aminokisline BCA, potem te esencialne aminokisline pač kot dodatek za vadbo, kot regeneracija, kreatin, razno razni NO produkti, se pravi dušikovi, spodbujevalci, pre-workout, supplementi recimo. Dragi obiskovalci spletne trgovine Proteini.si, obveščam vas, da se danes prej bom pač določene produkte preizkušal in na to naredil video in povedal pač svoje mnenje o določenih produktih, kaj se smisli, kako delujejo in kdo naj bi jih sploh uporabil. To je to, radi hvala.